Potem, ko je gradbena inšpekcija ugotovila, da je nastajajoče delavsko naselje v Orehku nelegalna gradnja, je investitor podjetje Japi Merkezi moralo ustaviti gradnjo in pred nadaljevanjem pridobiti gradbeno dovoljenje. Šlo je za napačno razlago gradbenega zakona, so pojasnili predstavniki podjetja, ki je nato na upravno enoto Postojna oddalo ustrezno vlogo za pridobitev gradbenega dovoljenja. 21. decembra so na upravni enoti razpisali še ustno obravnavo, ker je okoljska nevladna organizacija priglasila udeležbo v postopku. Današnja razprava je pokazala, da nekaj podatkov ni bilo prej pojasneno, predvsem glede maksimalne kapacitete naselja. Namreč okrog 1000 ljudi je, bi rekel, velika stanovanjska naselbina, če primerjamo z ostalimi naselji v okolici, in to prinese seboj tudi tisti del, ki ga obravnava Alpe Adria Green, to je vplivi na okolje, na naravo in seveda na zdravje ljudi. Mi pričakujemo, da glede na odgovore o čistilnih napravah in drugih vplivih, da bo to vsebovano v gradbenem dovoljenju, tako da bo možna kontrola, ali se bodo te napovedi oziroma izjave investitorja tudi uresničile. Je pa to precejšna obremenitev za prostor, da tako rečem, namreč vsak prostor pri nas v Sloveniji je občutljiv, kraški svet pa še posebej. In zaradi tega so te razprave potrebne, da se razčisti, kakšni so ti vplivi. Tu imamo kraško podzemlje, podtalnico, pitno vodo in se zavedamo teh možnih slabih vplivov, ki lahko pridejo od 1000 ljudi na nekem mestu. Ne? Tako da smo v tem pogledu dobili odgovore, vendar pa seveda, kakšna bo realizacija, pa bomo kontrolirali na vsak način. Ne? Tu danes smo z naše strani ugotavljali, da pripombe, ki jih je Alpe Adria Green imel, ne vsebujejo nič takega, na kar mi že nismo odgovorili skozi naše vloge in vse inštitucije pristojne za izdajanje soglasi so prav tako na vsa ta vprašanja že odgovorili. Tako da nič novega tukaj, nobenega novega momenta nismo videli. Kar se nas tiče, je zadeva kristalno čista. Edino to, kar se tudi danes videlo, ne, je recimo vprašanje, zakaj smo mi začeli z deli. Z deli smo začeli zato, ker je gradbeni zakon imel dvoumno razlago. Ker gre za objekte začasnega značaja, za katere gradbeno dovoljenje ni bilo potrebno, smo mi z deli začeli. Takoj, ko je inšpektorat pristopil k nam z njihovim stališčem, ne glede na to, a je pravilno ali ne, smo mi dela ustavili. Trenutno se izvajajo dela samo za vzdrževanje zemljišča, da ne bi prihajalo do večje škode in inštalacije znotraj postavljenih objektov se tudi delajo. V teh dneh bomo še te cisterne za čistilno napravo morali pripeljati tja in zdaj glede na to, kako bo vreme, bojo pač ugrajene. Ker ta čistilna naprava, ne glede na to, a tam naselje bo ali ne, čistilna naprava bo ugrajena. Kdaj pričakujete izdajo gradbenega dovoljenja? Mi smo zadovoljili vsem zahtevam predpisanim, tudi komunalni prispevek je že bil poravnan, tako da, kar se nas tiče, trenutno ni nikakršnih zadržkov za to, da bi se gradbeno dovoljenje izdalo. Če se pač ne bo, potem bomo pač morali obvestiti našega naročnika, da predvidevamo konec marca težavo z nastanitvijo naših zaposlenih in bomo morali ustaviti dela ali pa odpovedati pogodbo.